продаємо традиціональне здоровинне рослине света з сертифіцированою нутриціоністкою Єленою Дмитрієвич. Я, чеправ би си могоче кдо мислив, да яс потуєм з метло, вам морам поведат, да ще морам змір си запакират куфер, кадар грем на потовання. In danes me je na potovanje povabila Jelena Dmitrijević. Kam greva, ne vem, zato sem za vsak slučaj spakirala vse. Nekaj toplega, nekaj manj toplega, da mi ne bo mraz oziroma da mi ne bo prevroče. Kje so pa tvoji kufri? Ja, tako, jaz včasih kaj rabim, včasih pa ne, lahko tam kupaš, kjer si. Ja. Kaj rabiš, ja, ne. A tam je, ne gremo čisto tako, okay. Hudo divino, tako da niti treba tako skrbiti. Ampak bo po cen tam? Ja, bo. Pa jaz tudi ne rabim kufra. Evo, povej, kam greva? Ja, danes pa greva na Kitajsko. A pa sploh ne bo po cen? Tak. Ja, tako bolj ta osrednji del, nekaj malo bo te, seveda, da je vse bolj v naravi, malo se hecava, tako da v bistvu greva na področje, kjer rastejo take čudovite zdravilne rastline. Med njimi pa je tudi današnja, ki je imenujemo Hešovu. Se pravi, na Kitajskem ne raste samo poceni plastika, tako, in poceni plastične igrače, ja, in sintetična oblačila, mm-hmm, in še kaj zelo, zelo sintetično plastičnega, ampak pravzaprav rastejo tudi zdravilne rastline in samo če pogledamo tradicionalno kitajsko medicino, mm-hmm, ki je tako izjemna, izjemno bogata, pravzaprav mati vsega ostalega, pravzaprav tudi uradne medicine danes, ne, mm-hmm, na nek način. Tako. In mi gremo zdaj na Kitajsko. Ja. Ampak tale rastlina, ki jo danes poznava, so jo uporabljali v tradicionalni kitajski medicini? Ja, ja, vsekakor. Ja. V bistvu tako veliko časa je v uporabi. Na, ne vem, zdaj 100, 200, 300 let, ni mogoče na 1000 let, ampak prvič nekako mogoče so jo začeli uporabljati, oziroma prvi zapisi so iz 7. stoletja. Takrat, ko je bila vladavina dinastije Tang, takrat se tudi prvič omenja nekak ta rastlina. Drugač pa v bistvu, kot si se še samo omenila, marsikdo na to, nekako ko sliši, da nekaj prihaja z Kitajske, je takoj malo zadržan pa misli, da je to nekaj slabega, zaradi tega slabega pridiha, ki nekako povezujemo prav s temi stvarmi, ki si jih omenjala, ampak Kitajska je ogromna država in seveda tudi svoje ne slabe, pa tudi zelo dobre stvari in je namen tudi te oddaje, da se naučimo, katere so te dobre stvari, ki pridejo z Kitajske. Tako da ta rastlina je zelo zanimiva tudi po svoji obliki, ker v bistvu je kot ena divja ujalka, ampak se uporablja korenina in je podobna v bistvu človeškemu telesu, kot recimo se tudi najde v naravi, kot da sta dva zaljubljenca skupaj. A dej tole vidim zdajle, tole, ja. A to je tole, kaj? To je to. Ah, dej nekaj, no. Ja, res je, tako je dobi. Pa to ni naravno. To je naravno, ja. Pa kako, ni variante. Ne, neverjetno je, ampak resnično. Če ima lulčka, ona ima pa joške. Resnično dobiš tako korenino. Ja, zelo je zanimivo. Tako da v bistvu... Ne, čakaj, malo jaz tega ne verjam. A vi verjamete? Verjamete? Izgleda neverjetno, ampak ne verjamejo. Ampak se dobijo tudi take oblike, resnično. To Kitajci naredijo, to ne zraste. Dajo v kakšne une plastične, ja, ne zraste. V modelčke. Ja, no, v glavnem takole, podatki kažejo, tudi oni imajo take primere, tako da ni mogoče vsake oblike tako idealne, ampak res je podobna človeškemu telesu. In je samo ime zelo zanimivo. Drugač pomen tega imena, ko ga prevedemo, pomeni črnolasi gospod He. In ena taka zanimiva zgodba je okrog, zdaj, a je resnična, ni resnična, ampak dejansko zanimiva zgodba, je na Kitajskem živel v eni vasici en gospod, Liao se je imenoval in je v bistvu bil tako, tudi kot otrok, tako slaboten in niti ni mogel imeti otrok, zaradi tega se niti ni poročil in tako naprej. In se veliko je pil, veliko alkohola in tako dalje. In potem en dan, ko se ga je dobro napil, potem je končal nekje globoko v gozdu. Okay. Je padel v nezavest in ko se je zbudil, zgodba pravi tako, da je naletel ravno na Hešovu, na to vijalko in je pol zagledal tudi to korenino, ki mu je bila všeč, mi je bila čudna, kot je tebi zdaj v tem trenutku bila, in je pol vzel sabo. In ko je prinesel v vasico, potem noben ni vedel, kakšna je to rastlina, niti niso verjeli, da sploh ima kakšne zdravilne lastnosti. A djet, pjan, srednoči, ja, nekaj, ja, najbolj. To ja. In potem se je našel en gospod, verjetno en tak tako zdravilc, stari, ki mu je rekel, naj to jemlje.
In potem je imel nekaj časa, tako pravljica, zgodba pravi, da je po 7 dneh tako močan postal, tako je postal bolj vitalen, tudi ta spolna slast se je vrnila pri njem, ki je ni prej imel. In potem v naslednjih 10 letih je v bistvu imel, takrat je bil star 58 in potem je dobil veliko otrok, tako pravi zgodba. Ja. Razen tega pa še ena stvar, ki je tudi značilna za Hešovu, v bistvu vse sive lase, ki jih imel, so se čist zamenjali oziroma so postali črni. In to je ena med glavnimi lastnostmi Hešovuja, da za vse tiste, ki recimo imajo te težave ali dedne ali veliko stresa ali karkoli tazga, ali želijo imeti bolj močne lasje, recimo, pa da jim zrastejo tudi recimo tisti, ki so bolj plešasti, imajo take različne težave, ki so v povezavi s tem, potem si lahko pomagajo s Hešovujem, ker resnično to ne pomeni čez 2 dni, ampak daljši čas je manja, nekaj mesece, mogoče kakšno leto, se resnično spremeni barva, se vrne barva v normalno barvo las, zaradi tega, ker v bistvu lase posivijo, zaradi tega, ker se proizvaja vodikov peroksid v jetrih. In potem ono onemogoča izločanje melanina iz melanocitov in potem lase posivijo. Zdaj pa, kar se tiče Hešovuja, on naredi eno tako spremembo, da aktivira proizvodnjo enega posebnega encima, ki v bistvu razgradi ta vodikov peroksid, katalaza se imenuje ta encim, in na vodo in na kisik in potem ni več vodikovega peroksida, ki bi naredil tisto sivo las. In na tak način pomaga, da si povrnemo zdravje naših las čez nekaj časa, seveda. Hešovu! Ja. Hešavu! Hešavu! Pravo kitajsko ime. Okay. Hešavu! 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 Ok, v glavnem, jaz bom povedala za eno zgodbo, mojo zgodbo. Zgodil se mi je nekaj let nazaj, ne 5 let nazaj. Ne vem. Bom rekla, ne 22 let sem bila stara, 23, nekaj takega. In jaz se češem in tako, lejka, ima meni srebrn las. Ne, to ni srebrn las, to je siv las. In jaz ono, boh pomagi. Kaj se dogaja? In jaz kličem mojega očeta, ker vem, da mi je govoril, da je zelo hiter, začel siveti. In jaz se ga pokličem in jaz ga vprašam, oči, de, povej mi zdaj, kdaj si ti opazil, da imaš sive lase. Pa on tako, tam pred 25 sem bil pa že kar fajn siv. Wow. Pa jaz ono sam, ne, kaj ne zdaj naredim? A ne, pocufam ven te sive lase, ali ko ne zdaj naredim, ne? Ker potem je pa Marja, vizažistka, mi je pa še ene parih tukaj le gor naša. Jaz sem se potem zbrala, sem pri prehrani dejansko naredila velike korake spremembe in od takrat, lej, jaz jih nisem ven trgala, jaz nimam več sivih las. In par sivih las je bilo, pa pri mojih letih, veš, da to ni normalno. Ja, seveda. Ampak, lej, dejansko zadeva je bila. In zdaj ljudje pravijo, da imam lepe lase. Ampak tisti, ki mi pravijo, da imam lepe lase, rečem, no, Jeleno Dimitrijevič, morate spoznati, ker ti imaš pa izjemno lepe lase. Ja, naravne, nebarvane. Tudi moji so naravni, nebarvani, ampak tvoji pa imajo še en tak dodaten les, ki mi je zelo všeč. Ja, super. A to ješ? Ja, občasno, ja, tudi kakšno kuro naredim, ja. Sam tudi je nekaj, kar si sama že omenila, dednega in če se želimo, če že vemo, kako je, dobro je, da tudi preventivno jemljemo Hešovu, ker ne samo zaradi tega, ker želimo spremeniti barvo las, imeti bolj močne lase, ampak predvsem zaradi tega, ker so tudi druge lastnosti, ki so ključne pri Hešovuju. Posebej zdaj v tem času, veš, kako prihajajo detoks, hočemo se razstrupljati, podpreti razstrupljevalne organe in tukaj spet smo pri Hešovuju, ki v bistvu pomaga, da okrepimo in vitaliziramo prav 2 najbolj močne, najbolj pomembna organa za razstrupljene jetre pa ledvice. Posebej, če so kakšne težave, tudi zdravstvene recimo z jetri pa z ledvicami takrat je zelo dobro uporabljati. Tudi recimo so različne študije narejene, tudi kar se las tiče, tudi ena študija je 2013 narejena, Južnokorejci so jo naredili prav za lasje, so dokazali, da dejansko se obnavljajo lasje in postanejo bolj močni. Tudi recimo poleg jeter pa ledvic podaljša življenjsko dobo, zaradi tega, ker v bistvu pomaga, da se proizvaja tudi taki eni antioksidanti, kot recimo ta superoksid dismutaza, ki je zelo močen antioksidant. In prav Hešovu spodbuja njegov nastanek, s tem se preprečuje ta oksidativni stres, poškodba celic in s tem seveda podaljšamo življenje. In hkrati recimo vse poškodbe, ki so s tem povezane, recimo tudi za Alzheimerja, Parkinsonov bolezen, takve bolezni, recimo so leta, mislim, 2009, če se ne motim, ali 10,
so prav na kitajski univerzi Hunan so delali tudi eno raziskavo, kjer so vzeli podrobnogled 209 bolnikov, ki so za Alzheimerjem zboleli. In so pol dokazali, ne vem koliko časa je trajala tale analiza celotna, so dokazali, da v bistvu za 30% je boljše učinkuje Hešovu kot zdravila za Alzheimerja, s tem, da seveda tudi ni stranskih učinkov. Tako wow. da to res fantastično, pa še ena taka zelo dobra stvar je, veš kako je zdaj, resveratrol se veliko omenja, anti-aging medicina, povsod je to poudarjeno. Ampak Hešovu ima boljše snovi, ki delujejo še boljše kot resveratrol, samo o tem se ne govori. To so v bistvu prav posebni stilbeni glikozidi, se imenujejo, in delujejo bolj močno kot resveratrol. Tako da v bistvu, če se želimo tudi, če nam je to prioriteta, recimo, da si očuvamo mladost, zdrave, podaljšamo življenje, izboljšamo svojo vitalnost, če je samo to namen, je tudi to dobra izbira. Tako da v bistvu na več različnih frontah nam lahko pomaga, ampak največ, kar se tiče tega področja, prav teh organov, ki sem jo menjala, jetra pa ledvice, tukaj si lahko naredimo veliko spremembo in lahko okrepimo telo z te strani. Tudi hkrati, kar se tiče krvi, ker pri kitajski tradicionalni medicini velja za izjemno močan ta vitalizator naše krvi in čistilec krvi. Hešovu. Okay, tukaj si zdaj stvari naštela, da predvidevam, da ne bo dober. Ja, v bistvu takole, ni za vse, ni za vsako stvar, samo je treba izbrati, zakaj ga potrebujemo. Se pravi, ali nas zanimajo naši lasje, imamo preveč vodikovega peroksida, to spet smo pri jetrih, se pravi, hočemo okrepiti delovanje naših jeter, ali nas zanima, da si uravnamo stanje naših jeter, mu pomagamo jetrom, recimo, da boljše delujejo, ali našim ledvičkam. Če se pravi, če nam gre veliko ljudi v življenju na jetra, Tako. Tukaj je zelo pomembno tudi povedati, kako se pridobiva ta Hešovu. Ker sicer sama korenina, če bi jo tako pojedli, ima tudi ena laksativno delovanje. Se pravi, greš fajn na WC. Tako, recimo. In pol so tisti tudi tradicionalni zdravilci to pogruntali, se pravi, zmeri govorimo o tem, kako je dobro poznati te starodavne vede, ajurvedo, tradicionalno kitajsko medicino, ker tukaj govorimo spet o takem enem bolj celostnem, holističnem pristopu, brez takih močnih stranskih učinkov. In potem so pogruntali, da ga je treba, to korenino je treba skuhati skupaj s črnim fižolom. A res? Ja, ker v bistvu se tudi dodaja v tem procesu tudi pridobivanja, se korenina skuha z 10% črnega fižola in potem to povzroči, da se uniči to laksativno delovanje. Antrakinoni, ki se nahajajo zapravo v tej korenini, se pol na tak način izničijo in potem ni teh negativnih učinkov. Hkrati pa, prav, ko govorimo o tem izdelku v prahu, o tem živilu, ki se dobi v prahu, govorimo recimo o samem izvlečku. To ni sam korenina, ki je skuhana s črnim fižolom, ampak izvleček se dobi pri kuhanju taka na pasta in potem se naredi izvleček, kjer se dobijo vse te snovi, ki so ključne. Se pravi, se znebimo teh nepotrebnih škrobnatih snovi, ki dodatno obremenijo recimo prebavne procese in je pol lažje za zaužiti, lažje za absorbirati in potem dobimo več teh snovi, ki jih nujno potrebujemo. Sem pripravljena. Ajde, poskus. Kakšen bo okus? Ja, v bistvu takole, ta je bolj takega škrobnato-zemljskega, tudi ima nekaj malo grenkobe, ampak ni tako hudo za spit. Bolj zemljski okus, po mojem je. Okay. Pa poglejmo. Von je zemljski. Ja, zemljski je tudi tako bolj zemljski okus je. Meni se vsaj tako zdi, da je vsak to po svojem razlaga. V redu. Ni slabo, jaz sem zdravojedec. Jaz sem zdravojedec in kaj sem jaz ugotovila, da moje brbončice na tisto, kar je dobro zame, bojo tudi dobro odreagirale, ne? Ker moj jezik ni navajen umetnih sladil pa teh ujačevalcev okusa. Zaradi tega recimo tisti, ki se mogoče prestrašijo pa s tem mislijo, ja, to je nekaj naravnega, zdravega, ni dobrega okusa, potem ni treba, da je zmešano samo z vodo, lahko je tudi s kakšno drugo poljubno tekočino, da recimo lažje spijemo, ker eni smo
eni so mogoče malo bolj občutljivi, eni so manj občutljivi in zaradi tega, ampak za eno do dve žlički na dan, če nekaj zaužijemo, potem ne bi smeli delati take panike, da nam je recimo nekaj nezaužitnega. Te že dosti ne boli, pa te ne skrbi določena zadeva, da nisi pripravljen. Se ni problem. Veš kaj, 80% ljudi rabi motivacijo v smislu bolečine ali bolezni. Se strinjam. 20% ljudi pa skrbi za svoje zdravje. Že na tem nivoju, da lahko razmišlja, aha, bom nekaj naredil preventivnega, ker tukaj, ko se pogovarjava tudi o zdravilnih rastlinah sveta, veliko krat poudarjamo ali je treba poudariti, da jih je dobro uporabljati preventivno. Ker to so nežne zadeve, nežno delujo na naše telo in seveda se tukaj ne zgodi sprememba, kot pri zdravili, haha, čez noč, ok, ne bom več imel določenih simptomov, določenih bolečin ali karkoli tazga. Tukaj se stvari malo podaljšajo, zaradi tega je treba tudi dlje časa imati določene zelišča, zdravilne rastline. Treba ustrajati. Tako, treba je ustrajati, ker to je glavna stvar. Zmeri začnemo z manjšo količino, pa potem, če je treba, povečujemo to količino glede na težave, ki jih imamo in potem nikoli ne končamo tam pri enem tednu, dveh tednih, ampak res nadaljujemo vsaj 3 mesece, v določenih primerih mogoče 6 mesecev, ampak ustrajamo. Pri Hešovuju posebej, če želimo narediti to spremembo, kar se tiče las, zna trajati tudi dlje časa. Ne zdaj pričakovati. Pri enih se zgodi zelo hitro, recimo, ne vem, po nekaj tednih že vidijo te spremembe, ampak pri drugih mogoče bo trajal kakšen mesec, da vidijo, da se res nekaj dogaja, da res deluje na tak način, ki sem ga že opisala. A bo vsak dan? Vsak dan? Ja, vsak dan, tako. Daj pa, jutri? V bistvu je takole, dobro ga imati tudi na tešče, če nam rata, če pa ne, potem lahko dodamo tudi v kakšne smuti ali kakšne druge jedi, ni problema, tudi če ga tako zaužijemo. Temperaturno je itak tako obdelan že, vse snovi, ki se nahajajo, niso občutljive na te spremembe temperature, tako da se tudi dodaja tudi nekje drugje. Je ta razmer, je to 10:1, se pravi, res se govorimo tudi o izvlečku, koncentrirani vsebini vseh teh snovi, se pravi, kot da zdaj rabimo veliko manj zaužiti, kot da bi recimo šli na Kitajsko pa vzeli res rastlino oziroma samo to korenino, pa je pol skuhali pa pojedli, takrat bi potrebovali veliko več, kot recimo zdaj, ko imamo izvleček v obliki prahu. Pak se odločamo divjega, ne? Tako, divjega. To je zmeri poudarek. Se pravi, da je čim bolj v takem pristnem okolju, tam, kjer raste, seveda, da se razvijajo tiste specifične snovi, poleg tistih snovi, ki sem jih že omenjala, se pravi, so še marsikatere druge, ampak kot že veva, vse deluje tako sinergijsko, se pravi, bo delovalo tam, kjer bomo to potrebovali. Če je kakšna snov, ki je ne potrebujemo, se bo dejansko izločila iz telesa brez kakšnih posebnih stranskih učinkov. Tako da, zmeri je treba paziti, pravim, na kakšno količino, ampak ne obupati in ne zaužiti kakšen dan, pa pol pustiti, ker to ne deluje. Tega se moramo zavedati, da res moramo ustrajati. Ni instant, ampak recimo družba danes je narejena na ta način, da vse je takoj, vse je takoj, vse je takoj, vse je takoj. Ne more biti vse takoj, sprav pa pri telesu ne. To je tuk in tuk vsega neverjetnega delovanja in pravzaprav tudi neka bolezen, recimo, ne vem, rak in tako naprej. Se ne razvije čez noč. Ne razvije se to čez noč, to 10 let plus dejansko raste, preden pride na fizični nivo, zato ne ta zdravila, a veš, ne, ja, čez 15 minut bo že dober. Ja, tako to se moramo zavedati, se pravi, ko govorimo o rastlinah, se moramo zavedati, da rabimo malo več časa, ampak učinki bojo boljši, ne bojo taki stranski učinki, bojo boljše delovanje na telo in tukaj zmeri govorimo tudi o teh razlikah, tudi ko govorimo o prehranskih dopolnilih, recimo. Zmeri so veliko boljša tista, ki že poznajo ajurveda, tradicionalna kitajska medicina, kot recimo tista sodobna, ki so mogoče tudi umetno narejene. Najlepša hvala, Jelena, za tale pogovor in za vse informacije, ki si jih seveda posredovala. In evo ga, opravili smo tole potovanje in res mi všeč, ko raziskujemo tradicionalne medicine, pa ajurvedo, pa TKM, se pravi kitajsko tradicionalno. Kajti vse to je tisto, kar je na voljo vsem nam. Seveda, če si želimo poskrbeti zase in za svoje zdravje. Se veste, zdrav človek ima 1000 želja, bolan pa samo en.
Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi, sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si, tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.